Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Začel se je november, ki seveda je internacionalno znan tudi kot Movember oziroma mesec, ko si mnogi moški postijo rasti brke, da bi opozorili na različne zdravstvene tegobe, ki pestijo moški svet. Tudi Maribor seveda ni nobena izjema, no ne vem pa, če ste vedeli, v Mariboru dejansko obstaja društvo ljubiteljev brk, to je društvo Brko in ob meni je predsednik društva gospod Miroslav Kovač. Dober dan. Ja, Mišo bolj za domače. Dobro, gospod Mišo, društvo Brko, zdaj verjetno v Movembru oziroma novembru še bolj izrazito nosite brke, ne? Najprej naj povem, da je to društvo ljubiteljev Brko in brat, ne? Se pravi zdaj po domače kosmatih ljudi na njemu posebej za brke. Ne, s to akcijo mi nijemo nič. Morate vejo tudi vajenci, ki zdaj novembra si to puščajo, drugač pa nimajo, niti ne vejo, za kako sporočilo gre, niti v tem mesecu dni ne morejo. Prave ščetine, zlast namreč pravi brk kome po 3 letih nastane, ne? Ko si ga ti pristrižeš, ko je ščetina dovolj trdna, da rečem ponosna, ne? Vse ostalo mi štejemo kot puh, tako da res nas ne metati v isti koš z temi marketinškimi triki. Ne? Hvala lepa, gospod Mišo, no, meni pa tudi dermatolog, gospod dr. Haut, ki bo pa mogoče povedal iz strokovnega stališča, kako je z nošnjo brk in brade. Pozdravljeni, dr. Haut. Ja, lepo, zdravo, dobro. Zdaj, moram jaz na začetku povedati, dermatoloških stvari je ogromno pred brki pa pred bradom. Ampak dobro, zdaj, če ste me že glih vprašali, tak mi rekel, pri poraščenih moških obstaja večja verjetnost za kako okužbo, za kako infekcijo, kot pa pri tistih, ki niso poraščeni. Ne? Ker gledajte, če se z domačimi besedami izrazim, v goščavi se lahko marsikaj noc krije. No, samo malo. Samo malo. Ja, gospod Mišo. Ja, kaj se bi skrilo? Recimo, kaj v mojih brkih zdaj? Kaj bo za vun skočilo? Kleščar nekaj, ali kaj mislite, da imam jaz not? Se pa to si mi vsaki dan uredimo, obstajajo za to abrivniki, glavniki. Ergi ste pri poraščenih moških, čute, mi imamo 2 ženski članici, tudi tak da. Če smo že pri tem, da koga ne ožalimo, dajmo potem tudi vse omeniti, ne? Ne vem, kaj bili. Hočem pač reči, da je poraščenost manj naravna. Tak, manj naravna. Kjero šolo se da vi hodili brestenici, medicinsko? Kak manj naravna? Kaj, ko smo z majmano vun prišli, kaj so prvo bila pena pa žiletka, ali kaj se vi zmešali, ali kaj? To so bili tako poraščeni, da se okni vun videlo. Pa nič bolani. Ni bilo luskavice, ni bilo to celega srandja, ne? Da ne govorim o užitkih, ki jih brk prinaša, ne? Ki jih mi delimo. Ne egoistično. Ja, na primer? Ne egoistično. To je lahko moj foter, pokojni bog mu da večni mir, ko delo vinte so povejo. Tam so pri strojih stale, samo da jih je poščetko mimo. Nič kaj več. To kar med malco, 4-5. Ne? In to še do dan so staja. Samo mora biti pravi brk, ščetina, ne? Ne puh. Dobre, jaz zdaj točno razloga, zakaj ste vi mene povabili v studio, ne bi vedel. Mogoče bi jaz samo pač povega, ker vem, da to vse skupaj bolj humorno naravnano. Ena šala, ki med dermatologi kroži, tisti, ki je pač spodaj bolj skromn, si pač gori pusti. Aha, kako pa na to odgovarjate? Upam tudi, da si z ortopedi v dobrimi odnosi, ker ko ti ga mze na ramo vrgo, boš lepo ključencom, evo, razumem. Dobro, hvala lepa, da nas veš nebo zabiti, resica ni plenica, vendar mar si komu smrdi. Slab vic.